Živjo, sem Martin Korošec in za vas imam vprašanje. Ali si želite povečati promet in prodajo na vaši Shopify spletni trgovini? Konkurenca med spletnimi trgovinami je v bistvu ogromna. Okrog 80% prometa na spletne strani in spletne trgovine pa se zgodi preko iskanj na Google. Zato vam razkrivam 5 nasvetov, kako optimizirati vašo Shopify spletno trgovino, zato da se bo više uvrščala na vsemogočnem Google. Prvič, optimizirajte strukturo vaše spletne strani. Torej, vaša spletna stran mora biti čim lažja za navigacijo uporabnikov, da čim prej najdejo vašo ponudbo in čim hitreje kupijo. Kako to storite? Glejte, samo poenostavite treba. Ne pretiravajte s kategorijami, podkategorijami, nekimi dodatki. Vse, kar ne koristi, škodi. Izdelek, cena, opis, kupi, to je to. Izboljšajte zatem uporabniško izkušnjo. To je drugi nasvet. Izboljšate uporabniško izkušnjo. Boljša kot je uporabniška izkušnja, večje so možnosti za vaš uspeh. Zelo pomembna je hitrost vaše strani. Zato naredite stran hitrejšo z uporabo odzivnih in mobile friendly vizualnih tem. Optimizacijo slik in spet odstranite vse nepotrebne elemente, animacije, vse. Pobrišite dosto strani. Potem pa raziščite ključne besede. Torej, raziščite, katere ključne besede uporabljajo vaši potencialni kupci, ko na Google iščejo ponudbo kot je vaša in pa tudi, katere ključne besede uporabljajo vaši potencialni konkurenti. Pri tem pa bodite pozorni na to, kolikšen je potencial prodajanja določene ključne besede in kakšna je konkurenca na določeno ključno besedo. Torej, najdite si niše, v katerih ocenite, da imate srednjeročno možnost za velik uspeh in priti na vrhu Googla. Ne zakadite se v ključne besede, kjer je že veliko konkurence. Zatem četrti nasvet, zgradite zunanje povezave do vaše Shopify spletne trgovine. Tako imenovani backlinki namreč Google daje vedeti, kaj si drugi ljudje mislijo o vaši strani in da jih potem z povezavami do vaše strani dajo avtoriteto. Če prodajate izdelke nekega drugega proizvajalca, imate poslovne partnerje, lahko vprašate, če naprej lahko na svoji strani vključijo povezavo do vaše strani ali pa še bolje stopite v kontakt s plivneži in blogerji z vašega področja. In peti nasvet, uporabljate vsebinski marketing. Torej pravijo, da je vsebina kraljica. Content is the king oziroma kralj. Namreč preko dobre vsebine se kupci lažje spoznajo z vašo znamko, rešujete jim probleme in skrbite za to, da jim daste redno, kvalitetno in uporabno vsebino. To lahko storite na primer preko blogov, preko video vsebin, družbenih omrežij, email marketinga in tako naprej. To je torej 5 stvari, s katerimi naredite vašo Shopify trgovino bolje optimizirano, da se lahko hitreje in bolj učinkovito posnete na prvo mesto na Google in se zagotovite promet in prodajo, ki se vaša trgovina zasluži. Optimizacija Shopify spletne trgovine se torej ne razlikuje praktično dosti od optimizacije običajne spletne trgovine, zgrajene na katerimkoli drugem platformi, je pa pomembno vedeti, da Shopify predvsem bolj enostaven sistem, kjer lahko tudi hitreje te stvari uredite.